Spoštovani, spoštovane, lep pozdrav vsem. Mi smo, kot ste bili seznanjeni v prejšnjem tednu, upravili usklajevanje z tistimi predstavniki političnih strank, ki seveda so izrazili voljo za usklajevanje. Žal, opozicijska poslanska skupina SDS se na prošnje in željo, da jim pojasnim predlog ustavne spremembe 90. člena, ni odzvala, pa vendarle z ostalimi predlagatelji, tudi s predstavnikoma narodnosti, tremi nepovezanimi poslanci in štirimi koalicijskimi strankami, smo uskladili besedilo, ki ga zdaj pošiljamo pred ustavno komisijo, oblikovano v državnem zboru, da presodi predlog vlade za spremembo 90. člena ustave in dodatnega 90.a člena. Bistvene spremembe so glede predlagateljev, torej tistih, ki lahko predlagajo uvedbo začetka postopka o referendumu, in sicer ukinja se možnost, po kateri bi lahko razpis referenduma zahtevala tretjina poslancev, državni svet, ter da bi lahko državni svet na lastno pobudo razpisal referendum, torej tako imenovani večinski referendum. Ostane torej zgolj 40 tisoč volivcev, tisti, ki niso sodelovali v zakonodajnem postopku. Ocenjujemo, da je prav, da je odločitev o uveljavitvi zakona v rokah volivcev, številke 40 tisoč pobudnikov nismo spreminjali. Druga pomembna sprememba je in gre v smeri večje legitimnosti referendumom, je določitev, kdaj bo odločitev veljala. Gre za uveljavitev kvoruma. Volivci se bodo odločali za ali proti uveljavitvi zakona. Sprejeta bo tista odločitev, za katero bo glasovala večina volivcev, ki so veljavno glasovali. Glasovanje pa bo veljavno, če se ga bo udeležila najmanj četrtina glasovalnih upravičencev. S tem kvorumom ocenjujemo, da odločitvi volivcev dajemo večjo legitimnost, težo, pomen, hkrati pa potencialnim predlagateljem referenduma odvračamo od tistih zahtev, ki nimajo dovolj možnosti, da bi zainteresirale vsaj 25% volilnega telesa, da se udeleži volitev. Jasno tudi v 90. členu podčrtamo, da gre za naknadni zakonodajni referendum, torej volivci bodo odločali o uveljavitvi zakona. V 90.a členu dopolnjujemo veljavno ureditev z navedbo zakonov, o katerih ne bo mogoče odločati na referendumu. Gre torej za zakone prvič, ki jih bo državni zbor sprejel zaradi razlogov varnosti ali obrambe države ali odprave posledic naravnih nesreč. Potem ne bo možno odločati o zakonih o ratifikaciji mednarodnih pogodb, razen v primerih iz 3.a člena ustave, torej vstop v mednarodne integracije. Potem tretji tip zakonov, to so zakoni o davkih, carinah in drugih obveznih dajatvah in zakonih o izvrševanju državnega proračuna, in četrtič o zakonih, katerih zavrnitev uveljavitve na referendumu bi imela za posledice kršitev človekovih pravic in temeljnih svoboščin. Ta predlog, upam, da bo v nadaljevanju v proceduri v državnem zboru dobil zadostno število glasov, dve tretjini sta potrebni. Iz predlogov, ki sem jih predstavila, pravzaprav lahko vidite, da ljudem nikakor ne kratimo temeljne ustavno določene demokratične pravice do referenduma, ampak jo urejamo tudi mednarodno pravno, primerljivo in razumno. Naslednja pomembna točka, s katero vlada želi izboljšati poslovno okolje slovenskemu gospodarstvu, obrtnikom, je intenzivno nadaljevanje izvedbe
akcijskega programa za zmanjšanje administrativnih bremen za 25% do leta 2012. Danes je vlada seznanila s poročilom, na katerem smo jasno povedali, da smo na podlagi in uporabi mednarodne metodologije izmerili torej stroške administrativnih bremen v pregledanih 71 zakonih in 3409 podzakonskih aktih. Bremena, ki so se s pomočjo evropskih sredstev in zunanje javnosti merila celo leto 2019 v teh predpisih, predstavljajo 1,5 milijarde evrov bremen poslovnim subjektom. Gre za mednarodno metodologijo merjenja bremen, ki je v uporabi v vseh državah članicah Evropske unije. Vlada je resorna ministrstva pozvala, da do konca meseca maja pripravijo v sodelovanju z gospodarsko zbornico in obrtno zbornico z ostalimi interesnimi združenji natančne predloge sprememb zakonov, aktualnih ali črtanje posameznih predpisov in do konca leta 2011 realizirajo ukrepe za izboljšanje konkurenčnosti slovenskega gospodarstva. S tem bomo realizirali tretjo in četrto fazo. Rada bi še povedala, da ukolikor si boste zajetno gradivo na spletu pogledali, gre za 14 vsebinskih izjemno pomembnih sklopov od delovnopravne, gospodarske, finančne in ostale zakonodaje, ki bi v primeru, da bodo ministrstva do konca leta 2011 realizirali cilj in zmanjšala bremena za 25%, prihranila poslovnim subjektom stroškov v višini 350 milijonov evrov. Torej, najbolj seveda se lahko vidi iz teh poročil o pregledu predpisov, da je možno najbolj razbremeniti gospodarstvo s spremembo zakonodaje na področju delovnopravne zakonodaje, na področju regulacije poklicev, pridobivanja gradbenih dovolenj in soglasi za umeščanje v prostor, glede plačevanja davkov in prispevkov in delovanja sodišč v gospodarskih zadevah in črpanju evropskih sredstev. Vlada se je v nadaljevanju seznanila tudi, kako so ministrstva uspešna pri realizaciji posamičnih ukrepov odprave administrativnih bremen na izrecno zahtevo gospodarskih združenj. Od 41 ukrepov jih je uveljavljenih 16, izmerjena so tudi bremena, 14 milijonov prihrankov je državljanom oziroma gospodarskim subjektom iz naslova odprave teh bremen zmanjšano. Štiri ukrepi so na področju delovnopravne zakonodaje v parlamentarni obravnavi. Preostali 16 ukrepov, 5 so jih ministrstva črtala, morajo realizirati do konca letošnjega leta. Ministrstvo za finance izpostavlja, da do meseca julija bo realiziran ukrep, na katerega opozarja gospodarstvo že od leta 2006, to je uvedba centralnega davčnega knjigovodstva, in ker danes na več 17 različnih računov plačujejo razne državne dajatve, pomembno se bojo v mesecu juliju, torej z uvedbo tega znižali stroške in tudi plačevanje bančnih provizij. Poleg tega načrta smo skoraj 50 razbremenitev opravili tudi v okviru aktualnih predpisov in razbremenili gospodarstvo za okoli 7 milijonov. Zaveza vlade je, da v okviru izboljšanja in realizacije programa konkurenčnosti do začetka leta 2012 za realizacijo tega natančnega načrta deregulacije v pregledanih predpisih realizira to, kar gospodarstvo obljublja, boljše poslovno okolje. Hvala, ministrica. Vprašanje dve. Maksimalno. Jadmeta, izvoli.
Zanima me, kaj je s posvetovalnim referendumom in kaj je z možnostjo referendumskega dne, pa je tudi na to pristajate? Posvetovalni referendum je urejen v 2. členu Ustave Republike Slovenije in seveda ostaja tako, kot je urejen, tudi ustavno-revizijski referendum. Zgolj naknadni zakonodajni referendum urejamo na tak način. Zdaj drugo vprašanje glede referendumskega dne. Okolikor bi v okviru usklajevanj z opozicijo in dela ustavne komisije v državnem zboru uspeli dogovoriti ob sprejemu te ureditve tudi možnost najmanj 2 referendumskih dni v aktualnem letu, bi zagotovo na pomemben, pregleden in boljši način uredili in v tem delu smo se pripravljeni z opozicijo pogovarjati. Ok, samo še Katja. Gospa ministrica, nisem na začetku čisto dobro ujela, ali v tem trenutku neka vsaj načelna dvotretinska volja v državnem zboru za spremembe glede referenduma, ki jih predlagate, že obstaja ta trenutek? In drugič, ali bi bil zelo konkretno, recimo za temi spremembami, če bodo na koncu dvotretinsko tudi sprejete v državnem zboru, recimo referendum o pokojninski reformi še možen? In kdo je tisti, ki pove, da je posledica nekega zakona lahko recimo kršitev človekovih pravic? Najprej zelo jasno, vse aktualne pobude in predlogi za uvedbo referenduma se izpeljajo po starem postopku. Od dneva uveljavitve te ustavne spremembe, ukolikor do nje pride, od takrat naprej se bodo presojale pobude. Tako da za stare pobude in predloge nobene spremembe ne. Mislim, da ne. Drugič, na vaše vprašanje glede dveh. Če je zadostna večina v parlamentu. Če je zadostna večina. Uvodoma sem povedala, da vse koalicijske partnerice podpirajo to spremembo, nepovezani poslanci, oba predstavnika narodnosti, z Slovensko nacionalno stranko pogovor opravimo v ponedeljek, žal do zdaj ni bilo časa, z njihove strani, pač termin imam takrat, SDS pa SLS pa termina nista želela dati, tako da toliko glede možnosti, ampak razprava v parlamentu in upam, da bo do argumenti prepričali tudi koga izmed poslancev opozicijskih poslanskih skupin. Hvala ministrica.